rekel, gospa Violeta Bulc, danes ste v tem svojem pozdravnem govoru pravzaprav članicam in pa članom SMC-ja namenili kar nekaj bodrilnih besed v luči tega, kje Slovenija je, kje se je znašla po 4 letih pravzaprav tudi mandata vlade, ki jo vodi SMC. Res je. Danes sem sicer tukaj kot članica SMC in državljanka Slovenije, pa vendarle je ta pogled iz Bruslja zelo jasen. Slovenija je predvsem v luči objave prejšnji teden izšla iz makroekonomskega nadzora, kar je izjemno sporočilo iz Bruslja Sloveniji, da ima pod kontrolo vse ključne elemente, ki so potrebni za trajnostno vzdržno rast. In je vredno poudariti še enkrat, da je to, temu predvsem pripomoglo to, da ima trajnostno rast v bruto družbenemu proizvodu, da je sanirala banke, ki so zdaj ponovno sposobne slediti slovenskemu gospodarstvu, da ima trg dela, ki je vzdržen in se vztrajno zmanjšuje število brezposelnih, še posebej med mladimi in tudi zmanjšuje se skupina, ki je ogrožena oziroma socialno izključena, tako da so vsi kazalniki zelo spodbudni. To sporočilo je bilo predvsem in to je tudi pogled iz Bruslja, jasno rečeno tudi izven, vsem partnerjem izven Slovenije, da je Slovenija zanesljiva država, da se v njo lahko vlaga samozavestno, transparentno in je seveda to tudi povabilo, da se Slovenija tudi na investicijskem področju še bolj angažira. Kaj pa pogled iz Bruslja pravi o tem, kaj pa bi Slovenija v 4 letih vendarle morala storiti bolje, drugače, učinkovite? Kljub temu, da je Slovenija izven nadzora, pa seveda je Bruselj opozoril, da je potrebno zagotoviti stabilen finančni sistem, ki bo podpiral trajnostno zdravstvo in pa tudi pokojninsko varstvo. Hkrati pa je tudi opozorilo, da je potrebno rešiti probleme z Ljubljansko banko in izpolniti obveze, ki Slovenija ima. Zdaj, če malo, mislim, ker je bilo zelo vljudnostno vse skupaj, ne, mislim, jaz bi vprašal, mogoče, kaj je šlo na robe v teh 4 letih, da je SMC zgubil to velikansko podporo, tisto, ki je imel, mislim, po vaše ceni. Ja, lahko jaz. Ja. Ja, prav, seveda. Tisto, kar je jasno, bistvo, da se nam je zgodil tisti fenomen, kot se dogaja vsem strankam, ki so zmagovale na volitvah, imele so 2/3 tistih volivcev, ki so fluktirajoči in 1/3 dejansko svojih. Te še vedno imamo, tako da brez skrbi, z nami je vse v redu. Pa vendarle, bili ste večkrat, bom rekla, kritični tudi do stvari znotraj stranke, odločitev stranke včasih. Kaj bi ste po 4 letih, recimo, rekli, mora stranka nujno narediti drugače? Vsekakor mora za začetek ohraniti to svojo pluralnost zaradi tega, da se lahko znotraj nje pogovorimo in s tem tudi drugim kažemo, kaj je treba v političnem prostoru narediti, zato da lahko Slovenijo potegnemo naprej še zlasti, ker so pred nami strukturne reforme, kjer brez sodelovanja različnih strank ne bo šlo. Ampak zdaj, recimo v zadnjem času, ne, mislim, gledali smo en nastop v celju, skupni nastop desnih strank, ampak že 1 leto pa gledamo spopade znotraj koalicije, v bistvu napade, na, predvsem na SMC, na Cerarja, na organizacijo teh protestov sindikalnih, ki so sigurno v bistvu tudi spodbujene. Ne. Kako pa gledate na to, v bistvu, ali bo to koristno koalicijskim strankam, v bistvu, glede na to ta spopad, ki se odvija zdaj že pol leta ali pol leta? No, v tem bodo presodili volivci na koncu in bomo se lahko pametni po bitkah. Ne prej, ampak dokler inštitucije, kot je vlada in parlament, delujejo normalno in zagotavljam vam, da delujejo normalno, ni problema. Super, jaz nekoliko na teh volitvah meri SMC in kaj bo za vas razočaranje in kaj bo za vas uspeh? Meri vsekakor na vodilno vlogo v naslednji vladi. Standardi so se zaradi tega, ker je toliko udeležencev, dejansko znižali v številu volivcev, ki jih za to potrebujemo. Imamo strategijo, kako se umešati v boj za oblast in tega se bomo držali. Pa vendar, kaj bi za vas bil recimo na volitvah poraz? Za me osebno bi bil poraz, če ne pridem v parlament. Če rezultat recimo ne bi bil zadovoljiv, se vam zdi, da bi moral predsednik stranke po ponovno zaupanje po volitvah? O tem se bo odločil predsednik stranke po volitvah oziroma o tem se bomo odločili v organih naše stranke po volitvah, ne pa prej. Pa vaše podpredsedniško mesto? Očitno sem še vedno podpredsednik. V tem trenutku? Računate, da boste še naprej? Ja. Normalno.
tudi vi, gospod Kostec-Lipicer? Ja, mogoče, če mi dovolite, no, malo širši odziv. Glejte, plačilni dan za vse stranke bo prišel 10. junija. Takrat bomo videli, kako nas gledajo in kaj nam namenjajo v za prihodne 4 leta naši državljanke in državljani, ki imajo volilno pravico. Tako da tisto, kar mi zanesljivo lahko ponudimo, je delo, rezultati našega dela in pa vizija za naprej. Mi verjamemo, da smo v teh 4 letih predvsem morali spet narediti red v tej državi in da lahko v prihodnjih 4 in še več naredimo v resnici eno razvojno zgodbo, ki si jo ta država absolutno zasluži. Imamo naravne vire, imamo dobre ljudi, imamo zelo, zelo visoko izobražene državljanke in državljane, ki lahko to državo spet dvignejo na tisto mesto, ki si ga zasluži. Toliko glede tega. Kar se tiče samih koalicijskih partnerjev, vedno je tako, da so koalicijski partnerji v vsaki vladi, ne samo v naši državi, ampak povsod v vseh demokracijah, na eni točki še večji opozicijski partnerji, kot pa dejansko partnerji v skupni družini. Vendar pa pogledajte, tisto, kar je v SMC-ju že ves čas zelo, zelo jasno, je, da mi tule nismo zato, da bi delali za sebe, ampak smo prišli, da opravimo delo z vsem znanjem, ki ga premoremo, z načinom delovanja za to državo in za državljanke in državljane v njej. Tako smo delali in tako tudi zanesljivo bomo delali naprej, kot je tudi danes zagotovil stari, novi predsednik naše stranke. Torej, kje mora po vašem mnenju stranka narediti tisti ključni premik, da bo recimo lahko si zagotovila še nekaj tistih neopredeljenih volivcev? Predvsem mora povedati in pokazati, kakšna je vizija, da ta vizija ni obremenjena s preteklostjo, s strahom, s grožnjami, z negativizmom, ampak z nekim optimističnim pogledom vnaprej, ki si ga ta država in njeni ljudje absolutno zaslužijo. Pa ko ste si po vašem mnenju, kaj je tisti minimalni rezultat, ki bi ga trenutno najmočnejša stranka v državi mogla doseči na naslednjih volitvah in kaj manj od tega bi bilo že razočaranje? Veste, mislim, da bi bilo zelo nespoštljivo, da to govorim v imenu volivk in volivcev. Oni so tisti, ki bodo povedali. Lahko povem pa v svojem osebnem imenu, da si želim, da dobimo največ glasov, kot je to možno, in da sem absolutno prepričana, da smo ta trenutek najboljša politična stranka v slovenskem prostoru, ki lahko naredimo najboljše za našo državo in ljudi. 10% je zadovoljiv recimo rezultat? Karkoli bo, takrat se bomo usedli, takrat se bomo pogovarjali, ni časa zdaj za špekuliranje, nikoli ga pri nas ni bilo, dela je še ogromno, moramo ga narediti, želimo si ga čim več opraviti še v teh 3 mesecih, potem pa absolutno že z veliko vizijo za naprej. Lahko sem vprašal, zdaj mogoče sem prej naravno vprašal, koga povite v koaliciji, s kom se povite v koaliciji, glede na sedanje izkušnje, tiste, ki jih imate? Žal nisem vedoževalka, tako da vam na ta odgovor, na to vprašanje res ne morem dati odgovor na ta trenutek. Najprej se morajo vsi kvalificirati, potem bomo o tem pogovarjali. Pol pa še eno vprašanje, mogoče, jaz si ne znam nekako predstavljati gospoda Mira Cerarja kot poslanca, ne, v bistvu, ne vem kako pa si ga vi predstavljate, ki ste delali zdaj z njim 4 leta, a bo on zdržal, če recimo, če bo pač Lejte, če se bi za karkoli tazga odločil, bo parlamentu najmanj toliko, kot je član največje opozicijske stranke. Lahko mogoče samo še to, spodaj v avlo je prišel gospod Ahmad, enkrat se je že zatekal k vam v državni zbor, nekako pravi, da bi rad opozoril na svoj status, kaj mu sporočate? Ta trenutek ne bom nač. Gospoda Ahmada in še enega gospoda iz Turčije z hčerko in z predstavniki nevladnih organizacij sem danes v imenu stranke sprejela sama. Predali so mi dokumente, en USB ključek, na katerih so vsi relevantni podatki za njihov konkreten primer v Republiki Sloveniji. Seveda so izrazili prošnjo za pomoč. Povedala sem jim, da vsekakor je ta osebna stiska kogarkoli, vsakega posameznika v naši družbi, tisto prva skrb tudi naše stranke, vendar pa, da se je seveda treba tudi na nek način ozreti na pravila, ki v tej državi veljajo, spoštovati ta pravila, spoštovati seveda tudi pristojnosti institucij, da v samih rokah političnih strank ni, da bi reševale takšne primere, kolikor je to možno, seveda to lahko naredijo posamezne institucije v tej državi in pozvala
in se hkrati tudi zavezala sama, da to, kar bo v naši moči in pristojnosti, bomo seveda tudi pomagali, da se na najhitrejši in najboljši možni način te njihovi primeri tudi naslovijo. Hvala lepa.